Rastline predstavljajo naš način življenja. Narava in letni časi narekujejo ritem, ki mu sledimo vsi ljudje. Se učimo in razvijamo. Povezanost ljudi z naravo je celostna. To nas izpopolnjuje in nam daje bistvo. Spremenljivost, minljivost in pestrost rastlinskega sveta nikogar ne pustijo ravnodušnega. V naši družini smo se rastlinam posvetili prav vsi, vsak svojega vidika in tako zapolnjujemo mozaik delčkov družinskega podjetja že dobrih 28 let. Težko delo, odrekanja, nenehna izpopolnjevanja dajejo vidne rezultate. Lastna vzgoja pomeni prehitevanje letnih časov. Spomladi so tako naši steklenjaki zeleni, cvetoči, polni sadik, pridelanih z našimi rokami in znanjem. Vsako pomlad se srečamo s svojimi strankami, poskrbimo za rastline, nadgradimo koncept zasajevanja in to je za nas uspeh in zadovoljstvo. Zanimiv in kakovostno oblikovan zunanji zelen prostor nadgrajuje naše bivanje. Zavedajoč se, da zelenje predstavlja v človekovem okolju naravno, prvinsko sežujočo sestavino, ki je nenadomestljiva in nepogrešljiva.